Želel bi, da bi to bila nagrada za vložek vseh, celega kluba. Normalno, jaz kot trener želim svojim fantom najboljše in sem izredno ponosen in vesel za njih, da so v tej odlični sezoni osvojili lovoriko. Če bi nam spovzela, bi bilo škoda, bi bila žalost skupaj. Jaz mislim, da smo si skozi leto zaslužili in da so fanti napredovali karakterno predvsem, tako da so tudi v finalni tekmi pokazali svoj pravi karakter in odnos in vse skupaj, tako da mislim, da je bilo zasluženo. Za napadalce so take tekme malček bolj zanimive, mogoče kot za branilce. To pomeni, da je tista aktivacija pri napadalcih, tista zadeva, da on lahko odloči tekmo, je to malček bolj ukrčil, če tega vidika gledamo, so mogoče lahko branilce, ker bi neka napaka lahko tudi pripeljala do tega, da se tekma zgubi. Tako da, Adnan je igralec, ki ima nihanja, izrednega potencijala z nihanjem. Ampak, če se zdaj vrnem za nazaj, vse tiste pomembne tekme, ki so bile, ko smo igrali direktno tekmo z Domžalami, je odločil on. V finali je odločil on, tako da v tem trenutku mogoče je tisti, ki najmanj čuti pritiska. To je pa neka karakterna lastnost, ki kot osebnosti smo se vsi različni in vidim v temu, da ne čuti nekega pritiska na določenih tekmah prednost, je pa mogoče na določenih tekmah za njega to malček slabost, ker bi se pa mogel malček z malček več energije aktivirati. Tako da je še fant v razvoju, verjamem pa, da ima svetlo prihodnost, ker je odličen igralec. Koper je že stalnica, tako da že vrsto let, še ko nisem bil tlele, sem spremljal, je imel vedno ekipe, ki so bile v vrhu. Zdaj, od sezone do sezone različno več faktorjev vpliva na to, kje boš končal na lestvici, ali ti bo ratalo, ali ti ne bo ratalo osvojiti kakšno lovoriko, ampak mislim, da Koper tudi v bodoče, glede na pogoje, ki jih ima, glede na selekcijo igralcev, ki lahko ni, glede na trenerje, ki pač premore slovensko obala, mislim, da je dala veliko dobrih trenerjev, bo Koper vedno v vrhu. Pri mlajših za razliko od članov, tistega malega, kar sem dal s članom skozi, mislim, da je vseeno neka mešanica rezultata, ki je vedno pomemben, ampak tudi napredka. Če govorimo pri članih, vemo, da je rezultat tisti, ki je na uspredju, tlele vseeno ne smemo zanemarjati napredka, tako da se fante gleda na kot celoto, kot ekipo, da ne preduje kot ekipo, ampak se ne zanemarja niti individualnega igralca, da vsakega igralca lahko še individualno nadgradiš, popraviš, da napreduje, da potem je naše poslanstvo, mislim, da je primarno poslanstvo naše to, da igralca iz mladinskega pogona damo v člansko ekipo. Normalno, če je rezultat, je za fante motivacija, je večje delo, je večja aktivacija, vse skupaj, potem je tudi napredek boljši, ampak ne verjamem, da je bistvo, ali pa ne želel bi se, da je bistvo, da smo prvaki, pa potem do teh igralcev ni nič, ampak je bistvo to, da lahko ne mladinec jutri, eden, ki je dal mladinsko šolo Kopra skozi jutri, igra za Koper. Ja, mladinci so tisti najbližji članom, tako da kadar se pojavi kakšna težavca, bodi si poškoda, bodi si karkoli, bi bilo dobro, da lahko člani računajo na kakšnega mladinca, da bi pri tem pristopil na pomoč. In jaz sem na tiste fante, ki so igrali kakšnokoli minutažo, sem na njih ponosen in mislim, da so na koncu tudi oni nekaj dodali k temu, da je pač letosna sezona se speljala tako, da rečemo, uspešno tudi iz tega vidika, da smo zadržali, glede na neke težave, ki je imela članska ekipa, da smo zadržali ta prvoligaški status. In sem vesel, da lahko fanti iz mladinskega pogona pridejo in da dajo, da so v pomoč članske ekipe. Ta zgodba nastaja v Kopru. V lanski sezoni je prišlo do menjave trenerja, se je vrnil gospod Vanoli. Takrat je bil cilj pokalni naslov zaradi nastopa v Evropi in se je iskalo optimalne rešitve za to, da bi do tega prišlo. Prosti so me, če bi pomagal Vanoliju pri delu pri članski ekipi. Mislim, da mi je pri tem pomagal tudi jezik, to pomeni, govorim tekoči italijanski jezik, se sem tudi nekaj časa v Italiji igral, tako da je do tega prišlo in takrat nam je uspelo gospodu Vanoliju, preko meni je uspelo osvojiti z ekipo, osvojiti ta pokal in kadar se skupaj osvajalo lovorike, se potem tudi bolj povežeš in je čisto normalno, da je v tem trenutku, ko je pač postal trener Olimpije in si zbira neke sodelavce, da je najverjetneje prva misel padla na mene, ker smo tukaj dobro sodelovali in imamo pozitivne izkušnje. Zdaj, jaz sem ga prosil, da
pač naj mi nič ne ponuja, dok ne končam sezono, ker bi to lahko tudi negativno vplivalo na fante, če bi mogoče kje zvedeli, da se karkoli dogaja. Je bila končnica za nas izredno napeta, tudi zanimiva. Bili smo do konca v igri tako za prvenstvo kot za pokal. V prvenstvu nam ni uspelo, v pokalu pač nam je in zdaj je normalno. Moj klub je Koper, pogovori potekajo s Koprom, v nogometu pa je prihodnost v veliki večini negotova.